Spoštovani gledalci, spet lepo pozdravljeni iz prostorov Nadškofije Maribor, kjer je tudi v drugem delu oddaje z nami ponovno gospod škof dr. Jožef Smej. Prav lepo pozdravljeni. Gospod škof, v prejšnji oddaji smo izvedeli veliko o vašem otroštvu, o vašem duhovniškem služenju kot župnika, veliko let ste služili kot duhovnik, o letu duhovništva, o vaših izkušnjah na pastoralnem področju, tudi mnoge nasvete ste dali duhovnikom, staršem, mladim. Danes pa bi radi nekaj več izvedeli o vašem ustvarjanju, o vašem pisanju pesmi, proze, tudi o vašem prevajalskem delu. Prevajate namreč literarna, strokovna, znanstvena dela, dejavni ste na področju literarne, posebej krajevne zgodovine. Katero je vaše najljubše področje in na katerem področju se najbolj počutite doma? Torej najprej, spoštovani gledalci, najprej to povem, da ste mi vi dali več terminov, kdaj naj bi bila ta druga oddaja. In jaz sem pisno odgovoril na tiste vaš naslov, kjer je vaš študijo, in sem tam odgovoril takole, da bi vi prišli ob 11. uri po mene danes, v četrtek, 20. avgusta, ko goduje sveti Bernard Opat, da bi vi prišli danes z avtom po mene in bi me v svoj študijo odpeljali. Zanimivo, da niste dobili tega pisma in poglejte, pa naj kdo še pravi, da ni Boga. In prav vi ste me ob 10. uri danes dopoldne poklicali, kako je s tem, ko smo se takrat govorili. In jaz sem vam odpisal lepo, da danes na ta dan bi prišli. Torej, vidite, Bog je tako hotel, da ste me vi poklicali ob 10. uri, da smo danes lahko tukaj. Torej, Bog je, Bog biva. Sedaj na vaše vprašanje. Naj povem mimo glede našim gledalcem, da vašega pisma žal nismo dobili. Dobro, se zgodi. No, na vaše vprašanje, katero strokovno, recimo kulturno delo ali kaj mi je najbolj pri srcu. Lahko rečem, da mi je najbolj pri srcu nekako poezija. Bodi si prevajanje poezije, tako sem prevedel muzo Mikloša Kuzmiča, da povem, sta dva prva stebra pisatelja prekmurščine, Štefan Kuzmič in pa Mikloš Kuzmič. Štefan Kuzmič, nekoliko starejši, bratranca sta bila. Štefan Kuzmič je protestant, evangeličan, medtem pa Mikloš Kuzmič pa katoličan. No in, ko sem bil v bogoslovju, v Sombatelu, sem tam v knjižici našel pisma in pesmi Mikloša Kuzmiča. Pesmi, ki jih je pisal škofu Siliju, prvemu škofu Sombatelskemu, in pa njegove pesmi, ki so se ohranile v rokopisu, Borkovičem rokopisu. Borkovič je bil rojen v Vučje Gomili, to je sosednja vas od Bogojine, in je bil župnik, prvi župnik v Črensovcih. On je bil konvertit, doma Vučje Gomile, torej je bil konvertit in je potem v Kösegu, tam je bila gimnazija, potem konvertiral v katoliško. Ta Borkovič je bil kaplan pri Miklošu Kuzmiču. Mikloš Kuzmič je bil župnik pri svetem Benediktu v Kančevcih, kjer je zdaj dom duhovnosti kapucinov. Medtem pa ko Štefan Kuzmič, Štefan je pa šel v Šurd, to je Šomojska županija, komitat na Mađarske, kjer so takrat živeli še Slovenci v Šurdu. On je tam prevajal evangelija, torej sveto pismo, novi zakon je prevedel v slovenščino. Ko sem prevajal te pesmi Mikloša Kuzmiča, pisal je namreč
v madžarskem jeziku. Bilo mi je to bolj, saj ni hodil v slovenske šole Mikloš Kuzmič, ker je rojen bil 1736. leta, torej ni hodil v slovenske šole, je pa lepe pesmi pisal, kako bi rekel, epistolarne pesmi, torej ne samo pobožne, ampak recimo opisuje kraje v Prekmurju, razne kraje, opisuje tudi navade v Prekmurju. No in te pesmi sem prevedel in je potem išla knjiga z naslovom Muza Mikloša Kuzmiča. Tudi sam sem napisal nekaj pesmi in izdal v posebni knjižici z naslovom Kapljica na vedru. Torej, da je to, vzeto je to iz Svetega pisma, iz proroka Izaija, da so moje pesmi samo kao kapljica na vedru. Tako da lahko rečem, je ta zvrst zelo pri srcu. Seveda poleg tega pa tudi recimo druge leposlovne knjige. Kot zanimivost nam morda povejte, koliko lastnih del ste izdali in katero od teh vam je najljubše? Torej, prvo delo je bilo Muza Mikloša Kuzmiča založila, torej Prekmurska, v Murski Soboti so založili to. Drugo moje delo pa je bilo Posledovi zlatega peresa. To je nekako biografski roman o Miklošu Kuzmiču. Tudi to je založila Prekmurska knjiga takrat. No, potem tretje moje delo pa so psalmi vaškega župnika, kjer opisujem župnika mojega, ki me je krstil Ivana Bašo, ki je bil župnik v Murski Soboti. Mene še učil v prvi osnovni šoli, se ga dobro spominjam, kako je takrat smo imeli verov v šoli. Cela stena je bila en sam zemljevid sveta, torej Azija, Evropa, Azija. In takrat je župnik, tega se tak spominjam, osnovno šolček, v prvem razredu, da nam je župnik na tem karti Evrope pa Azije pokazal eno točko, glejte, tukaj se je rodil Jezus Kristus, pokazal je Betlehem. Pa smo se takrat otroci čudili, kako je to mogoče, da en župnik nam zna to povedati, medtem pa učiteljica, rekli smo takrat gospodična učiteljica ali gospa učiteljica, pa tega nikoli ni nam pokazala. Torej zemljevid Evrope, Azije in točka. Tako da nas je takrat že nekako ta župnik Ivan Baša poučil, da Jezus Kristus ni bajeslovje, da to ni noben dedek Mraz, ali Indija Koromanti, ampak zgodovinska oseba. Kakor je zgodovinska oseba uvid, sodobnik Jezusa Kristusa, tako je tudi Jezus Kristus, rojen takrat in takrat, sodobnik uvida. Torej, o njem sem napisal, o tem vaši sledovi, sem napisal psalmi vaškega župnika. Torej, nekako te tri knjige moje, medtem pa, ko prevodi, so pa posebne knjige. Obsežen je vaš prevajalski opus. Koga ste ob tem, kar ste nam že povedali, najraje prevajali in kje ste se tudi naučili toliko jezikov? Torej, nisem se za manj učil 8 let francoščine, da sem potem slučajno našel recimo knjigo Korneja, Mučenec naslovom. Pa sem potem tisto prevedel, tako je dramsko delo z naslovom Mučenec. Potem pa sem prevedel tudi še drugo delo dramsko. In tisto delo
od tega Žan Nerosoja, nam je ušlo Racina, Žan Racin je pa napisal Ifigenija v Ablidi, Ifigenija. Jaz to dramsko delo sem tudi prevedel, tam sem bral, da je bil Žan Racin takrat star 50 ali 54 let in da je to delo. Ko sem to gledal, da je on takrat bil toliko star, jaz sem pa zdaj ravno toliko star, pa nisem prebral tega dela. Sem pa ga prebral in ga v dveh tednih tudi prevedel to dramsko delo. Ifigenija v Ablidi. In sem potem ponujal to delo, da bi založila recimo razne založbe tu v Mariboru, Mladinska knjiga. Vsi so se branili, ko je pa ta knjiga, jo je založilo Uznanjenje v Rogatcu. Tam je gospod Topolovec, tudi pisatelj, Uznanjenje izdaja revijo. Ko je pa to Uznanjenje in je knjiga hitro pošla, mi je Mladinska knjiga rekla, da bi rada imela še to knjigo, pa je hitro pošla. Ifigenija v Ablidi. Gre namreč za to med Troja, znano mesto, med Trojo je bila pa med, recimo je takrat bila bitka in na morje so se odpravljali, ker je pa morje bilo nasprotno, so se zaobljubili, da bodo prvo žrtev, ki jo najdejo, darovali Bogu, boštvu, boštvu, maliko. In ta žrtev je bila ravno Ifigenija. In ko so že začeli darovati, je tem boštvu preprečilo, da je niso zaklali in žive se žgali. Tako je zelo primerno. Poglejte, prav danes smo v zaporednem berilu brali o sodniku Jefteju. Sodnik Jefte se je bojeval z Madijanci in se je zaobljubil. To prav danes smo brali to zaporedno berilo iz knjige sodnikov. Ta sodnik Jefte se je zaobljubil Bogu, edinemu in pravemu Bogu. Če zmagam, če premagam sovražnika, potem bo prva oseba, ki mi pride nasproti, bom prvo osebo daroval v žgalno daritev, klavno daritev. In ko prije domov, edina njegova hčerka mu pride naproti. Mu reče, joj, joj, ona pa lepo reče, kar se zaobljubi Bogu, stori. Daj mi še samo 2 meseca, da lahko se s tvojimi prijateljici obžalujem svoje devištvo. Se pravi, takrat je vsaka deklica hotela biti mati, ker bi iz njenega rodu bil zveličar. In ravno v tem tudi Gregorčič Simon Jefteva prisega, to zelo lepo. Torej, Ifigenija v Ablidi, to sem prevedel, in pa Kornej Mučenec. V tem dramski prireditvi v Mučencu, Kornej je to napisal, je ravno tisti stavek, ki ga je potem neki partizanski pesnik, na K se začne, pa mi je zdaj izpadlo, takole pravi. Veš, mati, lepo je živeti. In vendar, za to, kar sem umrl, bi želel še 100-krat umreti. Karel Destovnik Kajuh? Kajuh, Destovnik, je to povedal. 300 let prej je to Kornej zapisal. Isto, takrat, ko je ta mučenec bi moral, isto napisano, veš točno tako, za lepo je živeti, to da za Boga bi še 100-krat rad, je še skoraj lepše umreti za Boga. Zanimivo, to sem takrat napisal.
Prav zadnjič ste nam spregovorili, da ste številnim duhovnikom pomagali tudi do spregleda njihovih duhovniških zaobljub in celibata v Vatikanu, pri Svetem očetu. Kaj pa pomeni za nas laike, da nimo, če se Bogu z nečim zaobljubimo? Pa potem morda tega ne izpolnimo. Ali moramo izpolniti to zaobljubo? Kako veste, Bog gleda na to? Glede tega soditi ne smemo, ker v dušo, v dno človeške duše vidi samo Bog. Zato sem tiste, ki so zapustili duhovniško službo, vedno rad govoril z njimi, jih spodbujal, če so že civilno poročeni, da naj pridajo k meni, da jim pomagam v latinščini sestaviti prošnjo na Svetega Očeta, ker eden je to prošnjo, duhovnik je zapustil, naredil prošnjo v nemščini, mu je bila bolj pri srcu kot latinščina, pa je takole napisal, tako ostro, imam pravico, da me vi, Sveti Oče, odvežete od celibata, odvežete od molitve iz brevirja in tako naprej. Pa je Sveti Sedež mu ni dovolil. Poleti dolgi je prišel k meni, sem bral tisto, sem rekel, veš, tako se ne piše. Ponižno rajši prosi in takole reci, vem, da nimam nobene pravice, da bi me vi, Sveti Oče, odvezali od molitve iz brevirja in da bi mi dali možnost, da se lahko civilno poroči. Nimam pravice, vendar pravice nimam, vendar vas prosim za milost. In samo jaz se stavil v latinščini, je on podpisal in je dobil, pa so ga razrešili. To se imenuje postaviti nazaj v laiški stan. Vendar Sveti Sedež tu počaka, ko je nekaka starost. Enemu duhovniku so rekli, to mu naredili, ko boš star 40 let. Zakaj? Ker mladi potem spet prosijo papeža nazaj, da bi spet radi, da bi njihova žena, s katero so se cerkveno poročila, da bi potisnili v samostan in oni bi nazaj hoteli biti duhovniško službo. Zato Sveti Sedež tu razreši samo tiste, ki so že v zrelih letih. In se to kdaj zgodi? Tudi odobri potem Sveti Sedež takšen primer? Enih desetim sem pomagal na ta način. Da so se vrnili potem v duhovništvo? Da ne, ne. Tega nisem. Tega ni. Ne, tega primera pa ni. Pa se morda vrniva še, gospod Škof, nazaj k vašemu delu od prevajalca, pa tudi do cerkvenega zgodovinarja. Veliko krajevne cerkvene zgodovine ste popisali, menda v Prekmurju, vse v vaši okolici, tam v vaših domačih krajev, ni nikjer nobene župnije, kjer vi ne bi napisali zgodovine te cerkve, tamkajšnjega dogajanja, je tako? Veste kaj? O svojih delih, dragi poslušalci, človek ne govori rad, da bi s tem nekako sebe izpostavil pa povišal. Zelo nerad. Poglejte, naj tu povem rusko zgodbo, zelo nekako pomembna. Torej, pisatelj pa razbojnik. Oba sta v peklu. In ogen, ki gori pod razbojnikom, ki je toliko ubil ljudi, 3-4 ubil, ogen, to je ruska legenda, ogen pod razbojnikom je sčasoma ugasnil. Ogen pod pisateljem, ki je pisal taka dela, nespodobna dela, pa še vedno gori. In potem ta pisatelj vpraša tega razbojnika, pa Boga, kako je to mogoče? On, ki je toliko, jaz pa sem pisal, sem opisal. Pravi, tvoja dela nespodobna, še danes berejo ljudje in bodo brali tudi v prihodnosti,
Zato ne rad govorim o svojih delih. Da bom rekel, da so nespodobna. Torej, ne, niste pisali nespodobnih del in vsebin, ne? Ampak zgodilo se je, da vam povem, ko sem svojo knjigo Posledobi zlatega peresa dal prekmurskemu zgodovinarju, tudi duhovniku enemu, imena tu ne bom povedal, naj počiva v miru in naj uživa večno blaženost v nebesih. Mi je to knjigo, sem mu posvetilom poklonil, podaril in mi je, ko je prebral, vrnil, pravi, kaj si tako to pisal, da so Štefana Kuzmiča, pastor v Šurdu med Slovenci, da so tega katoličani bičali, tako rekoč razbičali. Zakaj se to pisal? Tako vidite, ali sem s tem se pregrešil, menim, da ne. Če pa zgodovinsko to, deflagelacione v bičanju Štefana Kuzmiča, šurinskega pastorja. Saj so tudi, torej katoličani so bičali tega protestanta, medtem pa, ko so protestanti prekmurjo tudi bičali neko osebo, ki je na misijonu, ko so jezuiti imeli misijon, so jo bičali zaradi tega, ker je prestopila iz protestantizma v katoliško vero. Torej, na eni in drugi strani so bili slabosti. Torej, zaradi tega mi je vrnil knjigo. Potem sem mažu izprašal vest, ali bom zaradi tega knjige trpel v onstranstvu. Poglejte, povedal sem, da nerad govorim. Noldin. Bogoslovni profesor v Innsbrucku je napisal knjigo v treh delih o moralki. In veste, kaj on na koncu svojega življenja izjavil? Utinam non scripsisem, odat ne bi bil pisal. Se pravi, da tudi on se je, glede moralke nekako, ali je vse pravilno napisal ali ne. Tako, glede pisanja, pa lepo pravi knjiga, zlata knjiga, hoja za Kristusom. To je zlata knjiga takoj za Svetim pismom. Je najlepše človeško delo, ker Sveto pismo je Božje delo in človeško. Hoja za Kristom pa je samo človeško delo. To je knjižica Tomaža Kempčana. Tomaža Kempčana. Lepo, dobro znate. Vidim, da ste poučeni v slovstvu katoliške cerkve. Torej, to Tomaž Kempčan, hoja za Kristusom. Že v 18. stoletju mi je prevedena v slovenščino Hoja za Kristom. Veste, kaj pravi Hoja za Kristom? Prva knjiga, 19. poglavje. Takole pravi. Nikoli ne bodi brez dela. Beri, piši, premišljuj, moli in kaj dobrega piši za vse ljudstvo. Torej, na prvem delu je beri. Zanimivo. Medtem pa, ko pravi recimo sveti Benedikt za Zavetne Evrope, pa pravi ora et labora, najprej moli in delaj. Ta pa pravi beri, piši, moli. Torej, na prvem mestu je beri. Poglejte, nikoli ne boš dobro pisal, če ne boš bral. Bodi se svetega pisma ali tudi leposlovne knjige. In to me nekako tolaži s tem, da sem tudi pisal. Beri, piši. Mi da tukaj v knjižnici, bodi si v univerzitetni knjižnici, ali pa v naši teološki knjižnici, ali pa tukaj na Rotovžu, težko najdete knjigo, ki bi morda ne bi bil prebral. Tudi francoske knjige v izvirniku. Če hočeš pisati, pisati najprej beri. In vam točno lahko citiram tole. Prva knjiga, 19. poglavje,
fotokopija iz te zlate knjige, ki dobesedno pravi, nikoli ne bodi brez dela. Beri, piši, moli, premišljuj ali delaj kaj koristnega za splošnost. Beri, piši. Veste, nikoli ne bodi brez dela. Nekdo mladi se je potožil, mlad, da ima pač skušnjave glede šesta Božja zapovedi. Pa mu je duhovnik rekel, nikoli ne bodi brez dela. Brezdelja je vse grdob, lenoba je vse grdob, grdoba. Ponovite mi še enkrat. Lenoba je vse grdob, grdoba. Odlično. Poglejte, in ta ne bi imel, pa ne bi padel recimo v grehe, če nikoli ne boli brez dela. Tako da me nekako v tem piši. Ampak zabran je za toliko ustvarjalnega dela, kot ste ga vi opravili v svojih dosedanjih letih, je potrebno veliko časa. Kako vam je to uspevalo? Sedaj denimo že nekaj let niste pomožni škof, bili ste dolga leta generalni vikar Mariborske škofije, stolni prošt, pomožni škof. Kje ste vse, našli čas? Vse do letos pomožni škof. Vse do letos pomožni škof. Komaj let sedaj je papež sprejel odpoved. Veste kaj? To je pa nekako propaganda zoper vas, zoper televizijo. Zakaj? Veste, da nimam televizije. Ne gledam televizije, nimam tega aparata, nimam ga. Pa tudi radija nimam, pa tudi časopisov ne berem. Razen seveda družina, verski časopis, pa druge revije oziroma berem. Torej, da nimam televizorja. To je ravno zdaj proti vam, ampak so, torej, tiste čas, ko drugi gledajo recimo dolge, dolge ure pred aparatom televizijskim, tega jim ne bi priporočal, naj gledajo tiste, ki so vredne, recimo tiste oddaje naj gledajo, ki so vredne. Najbolj recimo vremensko napoved lahko, potem pa čisto kratko, politiko čisto kratko, ker veste, ne vem kako to, ta dnevna politika mi je odvratna. Recimo, ta toži onega predsednika, ta predsednik tega, ta ravnatelj toži tega, ta se odpoveduje službi ministra. Veste, da mi je to tako odvratno, tako plehko pisanje, bodi ste to delo ali večer, ko to piše. Potem pa tista pisma bravcem, ki jih delo noče objaviti, če so. To mi je tako odvratno, da torej, to je dnevno časopisje. Ta čas, torej, ko bi lahko gledali televizijo, izkoristite za pisanje, za branje in vaše ustvarjalno delo. To sem izkusil. Polje vašega nenehnega zanimanja je bilo življenje tistih mož, ki so med Muro in Rabo stoletja ohranjali vero in slovenstvo. Zakaj je bilo poleg vaše duhovniške in škofovske službe to tako pomembno? Skoraj od vašega duhovniškega posvečenja ste se poglabljali v življenje in delo doktorja Franca Ivanocija in njegovih sodelavcev in tudi, kot ste nam zadnjič povedali, ste doktorirali prav na to temo. Poglejte, če primerjamo mi slovstvo, prekmursko slovstvo z slovstvom ostalih prekmurskih dežel, moramo reči, da je 100:1 ali še več. Tako malo je od prekmurja, toliko več je tam. Najbrž je to zaradi tega, ker je tudi potrebno znati jezik. Latinski jezik in pa stari madžarski jezik. Poglejte, da vam povem nekaj primerov, kako je treba znati brati rokopise latinske.
pa rokopisa Madžarske, tu ne mislim na tiskano delo. Poglejte, recimo prekmurski pisatelj Jože Bagari, župnik Matjancih in milenij Madžarske države iz leta 1896. Veste, kaj je ta napisal v rokopisi? Pravi, da on svoje župnije nikogar ne bo poslal v Budimpešto, da bi tam proslavili milenij, tisočletnico države 1896. Zakaj? Tudi ima razloge, zakaj. Ivanovci pa je še zapisal v svoji kroniki strašno besedo, pravi tole. Najme mene, osebno mene, doktor Ivanovcija Kodila, Kodila je njegovo pravo ime rodbinsko. Privzel se je pa ne po Mađarju, po svojih stricih duhovniki Ivanovcijih. Ivanovci pa pomeni Ivanovski. Torej, to ni po Mađarjenu. Ivanovci je, kako rekel, mađarska različica za Ivanovski, ker je vrlo Ivanovci. No, Ivanovci pa celo to pravi. Leta 1896. ga je zapisal v svoji kronike tole. Mene najbolj boli to, da so drugi slovanski narodi, kakor recimo Slovaki, da so šli in proslavljali tisočletnico svojega poraza. Da so se dali pomađariti. Pravi, jaz svoje ljudstvo tudi ne bom peljal, pravi Ivanovci, kakor markantki župni Bagari, ne bom svojega ljudstva proslavil tisočletnico. Zakaj? Pravi, ker to delajo šovinisti, to delajo Judje, tako on je nekako bil takrat proti budipeštanskim Judom. Torej, pogledajte, zakaj to pravim? Preden je prišlo to na dan, kronika Ivanovcijeva, so imeli Ivanovcija, da je bil on Mađaron, pa ne vem kaj vse, da se je dal pomađariti svoj lepi kodela, priimek. Če bi to brali, bi tem videli, da je res bil obtožen kot panslavist, je bil obtožen vele izdaje, bil obtožen, da je on hotel prekmursko ljudstvo, da je on hotel biti škof slovenski prekmurju in da bi svoje ljudstvo nekako privedel v ostalo Slovenijo, Štajersko in Krajinsko. Tako, zato sem potem jaz se trudil, naj kdo izvirnik Ivanovcijeve kronike bere, oči zgubi, pogled zgubi, tako drobna pisava, tako neberljiva pisava, tako da moraš brati, da potem nekako se prebijaš skozi Ivanovcijevo pisavo. In to sem jaz delal v svoji kaplanski leti v Murski Soboti. Danes tega več ne bi mogel prevesti težko, berljivo rokopis njegov kronike. In prav iz kronike se vidi, kako velik Slovenec je bil, kako je on bil zveza imel z inteligenti na Krajinskem, na Štajerskem. Ker pogledajte, tudi moj, lahko rečem, 2 leti je bil pred menoj v gimnaziji, dr. Vanek Šiftar, je tudi pisal proti Ivanovcijo. In ko smo mu to predučili, sem rekel, nisi na voljo imel kronike Ivanovcijeve. Ja pravi, nihče mi ni opozoril na to. Tako da on potem na koncu to obžaloval, da je pisal proti Ivanovciju. Torej, veliki Slovenci, tisti, ki so
spoštovali to, kar jim je dal Bog, narod, jezik, kultura. Tudi vi ste zapisali zelo pomenljiv vers v eni svojih pesmi, namreč pravite, kaj sploh ti bo zadosti, če malo ti je Bogojina, vaš domači kraj? Kaj ste hoteli s tem izraziti? Torej, v tem se pravi, da je to licencija poetika. Veste, tudi Kristus se je uporabljal, tudi Otčenaš je pravzaprav v pesmih, če ga gledamo, rekonstrukcijo v njegov materni jezik. Se to tako lepo rima, tako lepo bere. Torej, rekonstrukcijo so naredili iz grškega svetopismo, grški Otčenaš. Na podlagi tega so ga rekonstruirali nazaj v njegov materni jezik. Tudi pogledajte, Kristus se je poslužil, je uporabljal hiperbolo. To je literarna zvrst, ki na podlagi pretiravanja hoče doseči nekaj. Lažje je velblodu. Lažje velblodu iti skozi šivanki in uho, kakor bogatino v nebeško kraljestvo. To je hiperbola, zvrst. Tako sem tudi jaz dal hiperbolo, kot ste prej omenili. Še enkrat ponovite tisto. Kaj sploh ti bo zadosti, če malo ti je Bogojina? No, to je hiperbola. Ne? To je licencija poetika, da je pesnikom to dovoljeno, da s tem hočejo nekaj doseči. S tem se hotel doseči to, da naj bi ta mali kraj Bogojina spoznali, ker dr. Vilko Novak pravi, da je Bogojina najlepše ime prekmurskih vasi, Bogojina. Res je sicer, da je bilo, se čuje, da se zvoni. To je opoldansko zvonenje, torej imamo jutranje zvonenje, opoldansko pa večerno. Takrat molimo angel gospodov. Jaz ga bom zmolil pozneje, pa tudi vi, sedaj pa na vaše vprašanje. Res je, da je Bogojina leta 1300, pa ne vem, v rokopisih, lansko leto smo imeli v Bogojino 800 letnico, prve omembe vasi Bogojina, da je Bogma napisano, to je Bogma. Iz tega sklepam, kako tudi mađarski zgodovinarji pravijo, iz tega sklepam, da je moralo biti v Bogojini neko znamenje, neka kapela, da so rekli Bogma. Poglejte, ker tam, kjer stoji zdaj cerkev, je moralo biti neka kapela ali neko znamenje, neki križ, zato so imenovali, torej v tej, to je Andrej II, mađarski kralj, listina njegova o Gornji Lendavi, o gradu. In omenja v zemlje Gornjega grada, Gornjega Lendave, Gornje Lendave prekmurju. In ko opisuje, kako se to ozemlje omenja tudi Bogma. Se pravi, meja teče od Bogma, od vasi Bogma, kjer je ob vodi stolp ob meji. Stolp. Stolpiček. No in to je od Bogojina potem teče naprej, Lipnica, reka in tako dalje. No potem pa pravijo Bagonja, mađarski viri, in Mađari sami strokovnjaki priznavajo, da je beseda Bagonja od Bog, ker Mađari Bog-o so imenovali. Torej, oni imajo za A dva samoglasnika, A pa O, A, Bagonja, to je bolj na O. No, to, da bi v svoji
Bogojine sem napisal v, ravno v tem delu psalmi vaškega župnika. Potem sem napisal tudi duhovniki prekmurski v 300 letih, v stopinjah se to objavil. Torej že 300 let prvi duhovniki, recimo so bili ravno iz Filovci, vasi Filovci, potem Strehovci in na koncu še, potem šele Bogojina, zanimivo. V času Turkov je bila Bogojina tako upostošena, da so šli na gori, ker je pri Bogojini se začne dvigati breg. Da niso bili v dolini, ampak so gor pri gozdovih so se skrivali. Najprej je bila Bogojina pa Bukovnica bolj upostošena od Turkov, kakor Filovci. Tako da je Filovci bilo več prebivalcev, leta 1673, to je najstarejša krstna knjiga v Prekmurju, je ravno Bogojini. Ne v Turnišču ali kje drugje, ravno Bogojini. Še malce skrajšava, lahko bi rekla, da je vaše izjemno zanimanje še zmeraj namenjeno Prekmurju, vašemu Prekmurju. Zelo zanimivo tudi, da niste bili za delitev Mariborske škofije, če tudi Murska Sobota ne bi dobila svoje škofije. Torej, glede tega je tako. Takrat so bili vprašani vsi duhovniki, da naj se izrazijo, ali so za delitev Mariborske škofije Labantinske, staro ime, ali ne. In samo malo je bilo, torej večina je bila, da se naj ne deli, ampak čisto malo, torej čisto malo, kako bi temu rekli, relativna, zelo malo je bila razlika med temi, ki so rekli, naj se ne deli, in med tistimi naj se deli. No in potem so pa seveda vprašali tudi škofe in jaz sem potem napisal, da če bo Celje škofija, potem mora biti Mus sein, mora biti potem tudi Murska Sobota. Zato, ker sem bil tam celih 28 let, 8 let gimnazijo, 21 let dušni pastir in sem tudi zgodovino Mursko-Soboške župnije preučeval, da je bil tam arhidiakonat nekoč, arhidiakonat v Murski Soboti, da je celo papež dal arhidiakonu, da se lahko odpusti v Murski Soboti in tako naprej. Potem mora biti tudi Murska Sobota. V tem primeru Celja škofija, Murska Sobota škofija, v tem primeru pa mora biti Maribor metropolija, nadškofija, metropolija. In mi je odpisal potem Nunci Farhat, upoštevali smo vaše pisno mnenje in tako se je tudi zgodilo potem. Kaj pa vaša povezanost? Torej nisem bil za delitev jaz. Ampak če bo, Celje mora biti Murska. Kakšna je vaša povezanost še danes z Zvezo Slovencev na Madžarskem v Monoštru in Društvom Madžarsko-Slovenskega prijateljstva? Vemo, da so vas v letu 2006 celo gostili pri Blatnem jezeru, kjer ste blagoslovili spomenik knezu Kocliju. Poglejte, glede porabija je takole, ko sem prvič prišel v Porabje, je bilo to še v času bivše Jugoslavije, pred prvo svetovno vojno. Bil sem takrat v sedmem razredu gimnazije in v velikih Dolencih, smo takrat rekli, čisto na robu, me je župnikoval Franc Horvat Rojak, iz Bogojine je bil župnik tam. V Dolencih. Znal je dobro mađarsko, ker je pač študiral še
za časa Mađarske. To je bil stric sedanjega župnika Jožeta Horvata pri Sveti Ani, kamor vsaj trikrat, štirikrat na leto grem pomagati tja. Torej ta njegov stric, Franc Horvat, je bil župnik v Dolencih in je imel zveze z Števanovci. Števanovci, sosednja vas, pa Gornji Senik. No in takrat smo bili nekaj dni pri njem v župnišču. Pa bi rekel, fantje, bil je tam Puhan Martin, Martin Puhan, moj bratranec, pa je rekel, gremo prek na Mađarsko. Vsi mislijo, joj, takrat Srbi, Jugoslavija, pa to. Pravi, bom ja že vse uredil. In on se je dobro poznal s temi carinami tam, pa s temi, pravi, in je nekaj govoril z njimi tam, slovenskim pa po mađarskim, in smo brez vsakega šli prek v sosednjo Števanovci. No in potem v Števanovci sem potem govoril, to prekmursko so gučali tam, vsi samo slovensko, in so mi rekli, da so švercali, tihotapili Marijin list, pa Kleklove novine v Porabje. Torej, Števanovci je bilo vse slovensko, samo slovensko. Tam je bil župnik, sicer Beli Hrvat, Marković, Ludvik, ampak je imel vse v slovenščini, torej pridigo v slovenščini. No in takrat mi je tam en organist prepeval pesem za veliko mešo, se pravi za mrijo gnebovzetje. O, kak je te den veseli, nam in Bogu v ugodni. Na šteri den je Marija v nebo zastopila. O Marija, v nebo vzeta, prosi za nas Kristuša. To pesem Bogojine še danes pojejo tudi. Stara pesem za v nebo vzetje. Isto na tam na porabju. Torej, že leta 1939. sem prestopil v Porabje, prvikrat prišel tam. Potem pa tukaj, tukaj sem potem tudi kot kanonik, sem z sedaj že tudi pokojnim, ki je bil takrat pri turistu, je bil ravnatel, pa sva šla čez. To je bilo leta 1969. ko sem prišel v Maribor, pa šla z potnim listom, pa sem bila v slovenski vesi. In tam bil je večer že, bračilo se je, in je fant govoril z dekletom skozi okno. Fant je bil zunaj, deklet pa v sobi, skozi okno sta govorila. Pa sem v slovenski vesi, pa sem bil radoveden, ali govorita mađarsko ali slovensko. Govorila sta prekmursko. Slovenska ves, tako se imenuje. Seveda danes večinoma mladi, ne vem, če še kaj, mogoče znajo slovensko, se tako počasi izgublja. Tako sem napisal potem, poglejte, prav v soboto sedaj bo poromala župnija Sveti Rupert, Boličina, k spomenikom svetega Cirila Metoda v Zalavar. Tam sem, kot ste rekli, blagoslovil kip kneza Koclja. Torej, moja gimnazija, kamor sem hodil 8 let, se imenovala gimnazija kneza Koclja. Prav moj rojak, tudi Košič, ki je rojen v Bogovini 1776. je bil župnik v Gornjem Seniku. On je pisal slovenske knjige prekmurske, recimo Zobrisani sloven med Miru in Rabo. Torej, on takole pravi, da je knez Kocel starega izročila, da je hodil na lov v prekmurju. Torej, in se bomo oglasili v ostankih
Po drugi svetovni vojni so odkrili namreč ostanke bazilike Svete Marije, ki je nadškofljiv hram Salzburški posvetil 24. januarja leta 850. To piše v konverzijo v spreobritvi Karantancev pa Bavarcev. Dolgo niso znali za to. Šele po drugi svetovni vojni je mađarski arheolog Aladar Radnoti gledal okrog Blatnega jezera poleg, da so razni griči in je začel kopati tam in je po drugi svetovni vojni so odkrili to baziliko, kjer je Pribina je dal to zidati, Pribina, in kjer sta opravljal Božjo službo, bodo je Ciril Metod. Torej, za pomembne kraje, tudi za nas Slovence, zgodovinske kraje, opismenjevanja, pokristjanjenja, karantancev, kaj ne? To, poglejte, ravno z tega sklepam, da je Salzburg imel tukaj duhovnike v Blatenskem kostelu, v Blatnem jezeru, Salzburg, da je tako daleč njegova oblast bila. Ravno v tem je tudi opora, da so to bili panonski Slovenci, ne pa Slovaki. Z tega Salzburga, panonski z tega ravno te panonski Slovenci in mi Prekmurci smo nasledniki tega. To še danes recimo imamo, recimo beseda Risali. To je staro crvensko-slovensko ime, staro crkveno-slovansko ime Risali za Binkuši, Rusalija. Staro tako. Gospod Škof, dovolite še kakšno vprašanje, še nekaj minut imava časa. Vemo, da ste pri Slovenski škofovski konferenci odgovorni za Slovenski ekumenski svet. Zakaj si prizadeva, če nam v kratkih besedah lahko poveste, in kako uspešne so ta prizadevanja? Čisto na kratko povem, včeraj je bil tukaj beograjski nadškof, magister Hočevar, Stanislav Hočevar. In ravno on me je prašal, kako, jaz sem namreč predsednik, še zmeraj predsednik Slovenske ekumenskega sveta. Nedavno smo imeli tudi sejo v Celju, da bi sedaj, ko je pred nami Vseslovenski kongres, prvi Vseslovenski kongres, ki bo prihodnje leto 13. junija, da bi le imeli, da bi poklicali tudi pravoslavne duhovnike na kongres, kakor so bili trije pravoslavni duhovniki letos na Telovo, ko smo šli po mestu, procesija, da glavni trg, in je tam je bilo vse končana telovska procesija in s kakšnim spoštovanjem so ti pravoslavni duhovniki gledali na hostijo, torej tudi oni verujejo Evharistijo, da bi nekako imeli neke vrste simpozij ali pa vsaj srečanje pravoslavnih škofov ali duhovnikov in pa naših. To ni uspelo zaradi tega, ker trenutno je v bolnišnici v hudem položaju pravoslavni torej patriarh, ga je obiskal škof Hočevar, in mu je rekel tole, pravi, boli me to, da še ni edinosti. Torej, patriarh Pavle, to. In ravno to sem povedal temule nadškofu, da delamo na to, da bi nekako edinost prišla, bolj edinost med pravoslavnimi katoličani, je itak že edinost. In da bi tudi, ker tudi za to delam, da bi naši dragi evangeličani v Prekmurju. Poglejte, tak je sedaj evangeličanski škof Geza Erniša. Sem ga enkrat prašal, odkot je doma, pa sem zaradel, ko je v Tešanovci doma, poleg Bogojina, tako pa nismo vedel za drugega. In potem sem enkrat on bil v Rakičanov domu, ostarelih, se ga prašal, imate tu Božjo službo, škop Erniša? Ne, pravi, svojo mater imam tukaj. Sem mislil, grem obiskati, pa sem šel obiskati njegovo mater, on je bil poleg, se rekel, zdaj materi.
Sedaj mi pa odmolite Oče naš pred škofom svojim sinom, tako lepo odmolila prekmursko Oče naš. Sem rekel, vidite, vidite, gospod škof, mama vas je zgojila. Gospod škof, lahko končamo. Je, ko človek živi toliko let, kot vi, kot vam jih je Bog naklonil in Bog daj, da bi vam jih še. Verjetno pride tudi sam do veliko življenjskih modrosti. Kaj ste vi spoznali? Kaj se vam zdi najpomembnejše v življenju? V tej starosti, kot je sedaj, molim o Bog, tudi v starosti me ne zapusti in daj mi srčno modrost. Veste, srčno modrost je pa to, da človek v teh letih že bolj misli na on stranstvo, kakor pa na to stranstvo. To bi rad povedal vsem, ki so v mojih letih in pa še nekaj, naj ne čakajo, da bi se na starost preobrnili, ker to je pa, kar seješ v mladosti, žeješ, žanješ v starosti. Pa tudi tvegano početje, ne? Ja, tako. In to, tako je tudi blaženi, ne blaženi, to je Božji služabnik, Janez Pavel II. Je isto rekel v teh letih, je rekel, Gospod, daj mi srčno modrost, pravo pamet, srčno modrost. Gospod sapiencijam cordis, sapiencijam cordis, je rekel. Gospod škof, želimo vam, da ostanete še dolgo zdravi, močni v Bogu, pokončni, ter da vas še dolgo srečujemo tudi na vaših starih poteh proti Mariborski kalvariji, pa Račjemu dvoru, tudi še kdaj s kolesom. Vemo, da še vozite kolo. Obenem sprejmite naše iskrene čestitke ob letošnji 26. obletnici vašega škofovskega posvečenja in tudi ob prihajajoči diamantni sveti maši 65-letnici duhovniškega posvečenja. In hvala vam, da ste si vzeli čas za nas. Bog daj hasek vaših reči. Tako.